hobi so pa nogomet, mislim, igre žogo večinoma, nogomet, košarka, kakšen tenis. V bistvu bi lahko rekel skor mal na ključi pri tejle današnji igri Premagaj Budilkarja. A ja? Ja, Bastian, en mejhen namik ti bomo dal že preden začnemo z pravili in z vsem ostalim. Samo meni. Ja. No, dobro. Dobro poslušaj. Ja. E, Bastian, zdaj ti pomislil, da bi v bistvu postal Američan. Američan? Ja. Ne, ker nikoli. Drugače se mi zdi, da ustrezaš vsem pogojem. Če bi rabil kakšno spremembo, evo, bom razmišljal okolja. Bom razmišljal tej smeri, ampak je še zmer trdem, da najlepše biti pa Slovenc, pa kakor koli obrneš. Ja. Bastian, a ti tole kaj pove? Ja, lej. Mejhan se mi pa je posvetil, sam zdaj, koliko bom mimo strelil, bomo pa pol videli. Astrolog pa to, ne, in zdaj poglejte, ameriška zastava, špelca je prinesla, Anita slovensko zastavo. Kaj se bo šla, astronauta, kaj? Wow. Ha? Slučajno, ne? Ne? V breztežnem prostoru ste si vi predstavljali skoraj 0,1 tone dat na štrike, ali kaj ste nori? Drugo na ključje je pa pravzaprav nekako Zoki naredil, ko te je izval. Dajmo še to poslušati. A si ti slučajno kakšen športnik? Ja, tudi občasno, mislim. Kaj pa, poleg ping-ponga in namiznega nogometa? Mali nogomet. Se ni res to. Futbaler! Futbaler! To je to! A veš, da je Bastian včasih bil tudi sodnik za nogomet? A vam je zdaj mogoče že kaj jasen, Zoran? Meni se svita, se mi zdi, mečka. No, kaj se ti svita? Ja, ta tekma nedavno nazaj, Slovenija, Amerika. Ja. Ne bi bilo nekaj v tem smislu. Aha. Ja, samo kaj bo pa tekmovala potem, ker fuzbal, glede na tele drugove, ki so tam zunaj, je neka scena postavljena, si kar nekako ne znam predstavljati. Razen, če bo ameriški fuzbal. Zoran in Bastian, pozdravljena v igri Premagaj Budilkarja. Tudi tokratna igra se izvaja v prostorih Radia Hit. Časovno je omejena na 3 minute. Pozor! Igra zahteva fizično pripravljenost in veliko moči v rokah. Igra se imenuje Žogobrc. Ja, lej. V rokah. V rokah, ampak je žogobrc. Mata, zdaj mogoče točno predstavo, kako ne bi zadeva zgledala? Da bova obešena gor na, mislim, se bova držala. A na teh drugovih, misliš? Ja. Jaz to bolj vidim, kakor da bova neko žogo čez metala, pa bova probala nekak blokirati. A veš, ki bova treba na rokah sedeti, pa z nogam brcati. Neka taka fora povezave. A veš, ne bo čist tista ta prava originalna igra, ampak bo hitovska igra zapakirana, da bo čim bolj zanimiv, pa čim težji sploh zame. Ma, važno, da je žoga zdrava. To vidiš, ja, sej.